Dobar dan, želim virtualni knjižni sejem tudi letos. S posebno okroglo mizo, zakaj posebno? Zato, ker ima tak prijeten izzivalen naslov Ženske in tabuji. In seveda ni slučaj, da so z nami ženske, ki posegajo na polje tabujev, ne samo v življenju, pač pa tudi v svojem brutalno iskrenem zapisovanju teh svojih življenj. Tako so z nami Suzana Tratnik, Bronja Žakelj, zdravo. In Erika Johnson-Debeljak. Dobar dan. Hvala, punce, da ste z nami danes. Mi se bomo tikale, tako smo se dogovorile, upam, da nam to dovolite. Pravzaprav sem razmišljala, kako začeti pogovor o tabujih, ker v resnici, ko začneš razmišljati o tabujih, ogromno jih še vedno je, ne? Čeprav se imamo za odprto družbo, čeprav, ne vem, v zadnjih letih je komunikacija, sploh ko gre za isto spolno, recimo ljubezen, ko gre za dojemanje bolezni, minljivosti, ko gre za pogovore o smrti, tudi prek hospic kafejev in tako naprej. Skratka, se odpirajo neka polja pogovorov, pa vendar je toliko še na nek način zamolčanega. In mogoče zdaj čist na začetku rekla sem, da se gibate po teh polih tabujev tudi v življenju, pa bi mogoče s tabo začela, Erika. 6 let bo zdaj januarja minilo, odkar Aleša ni več in to je zdaj že neka doba, ko verjetno tudi o smrti lahko govoriš drugače. Ampak me vseeno zanima, je še vedno, s tem je seveda tudi povezana vloga vdovstva, ne, ker 6 let nazaj se ni končala le na nek način Aleševa pot, ampak tudi pot na nek način vajnega zakona, če ravno še vztraja v srcu, kakorkoli. Hočem reči, tudi tvoja identiteta se je spremenila, ne, tako kot zapišeš v svoji knjigi, devica, kraljica, vdova, prasica, si pravzaprav tiste Erike ni bilo več, postala je nova Erika in dobila je na nek način novo ime, vdova. Vdovstvo kot tabu, kako to gledaš danes, tu in zdaj? Jaz sem pravzaprav gledala to kot vloge, patriarkalne vloge, da sem bila prej žena in potem sem postala vdova in sem to počutila, to bi tako čuden feeling, ker sem prav kot ta črna, je čist, nobeden mi je v žalu, ampak sem čutila novo vlogo, neželjena in sem to čutila kot stigmatizirana vloga, ali pa v vsakem primer nižji, kot je bila moja prejšnja vloga ženi. In moram reči, da nisem preveč razmišljala o tem takrat. In to vdova je zanimivo, ker to je, to je znan lik, znana figura, ampak istostransko ne govorimo preveč o temu. In kar jaz sem čutila, je bil tisti trenutek, kad mi rečemo, I'll say in English, downward mobility, that was my role changed and it went, and I went down. Na en stran, ker smrt je tabuizirana in tudi mogoče, ker samske ženske so v slabše situacijo v patriarkalni družbi. Ena prijateljica je rekla, ki je samske rekla, ampak ti od samske ženske imaš najboljši položaj. Vdova je tiste, ki ne hote je samska. Ločenka je... Nič ni kriva, ne, za to. Ja, ločenka je najbrž malo kriva. Pa tisti, ki nikoli ni poročena, ona je itak čudakinja. In zato to sem soočevala s te vlogami, ki je povezana na tabu, ampak tudi povezana na patriarkalne družbi. Je pogovor, rekla si, smrt je še vedno tabuizirana. Kako so šli pa pogovori po Aleševi smrti? Ste lahko takoj, oziroma so se s tabo pogovarjali o smrti, ne nujno njegovi, pač pa o smrti? Zdaj pa po filozofiji smrti, mi smo v obdobju zanikana smrt. In to je Arias, en Filip Arias, ki je pisal o, kako mi gledamo smrt v zahodni družbi, ali pa... In je rekel, bi rekla, zadnji 100 let bom rekla, odkar je bil, največja sprememba je bila to, da ljudi ne umirajo doma. Zato smrt je postal nekaj čist tuja in strašljiva. Prej je vsak družina je imel skoraj otroka, ki je umrl doma, recimo. In zdaj ne vidimo smrt pri sebi, nimamo stik s smrtjo, čeprav je čist naravna stvar. In sicer, ljudje so drugačni. Jaz se spomnim, ena prijateljica je prišla k meni v prvi dnevi, ne da bi sploh klicala, je prišla
In njen mož je rekel, kako lahko? In ona je rekla, kako ne morem? Zato ona je imela, moram k nje. In on je rekel, da se ne bi upal k nje. Zato neki ljudje so bolj, neki ljudi na kolesu gledajo stran, da ni treba te pozdraviti tako. Zato so, vsak človek je malo drugačen, ampak kot družba, tudi kot družba nimamo, to je, smrt je tuja, strašljiva, neznana in je. In to je breme za žalujoči, bi rekla. Brunja, tvoja Belo se pere na 90 izjemna pravzaprav uspešnica knjižna. V njej pišeš najprej, seveda pri 14 zgubiš mamo, pri 20 zboliš za eno od oblik raka, ozdraviš, vmes se netijo novi odnosi, odnosi umirajo in potem še ena izkušnja nekaj let nazaj, ponoven rak. In na nek način ves čas to upoveduješ, kot da to ni nič takega. Na nek način. Saj, ko sem te brala, jaz recimo tako, ko zdaj pri Eriki, ni teže v vašem pisanju, kljub temu, da pišete o nečem, kar nas najbolj teži v življenju, recimo bolezen. Bolezen je absolutno povezana z občutkom minljivosti, ko zboliš ali pa recimo, ko ti nekdo bližnji umre, se začneš pravzaprav zadeneš v zid te minljivosti. Aha, tudi meni se to lahko zgodi, ne? Prej živimo v tem občutku mogoče neke nepremagljivosti. Brunja, je bolezen, ne? Včasih je veljalo rak je enako smrt, zdaj že desetletja vemo, da ni tako, ampak vendarle, na kakšen način ti še vedno čutiš bolezen kot tabuizirano, oziroma pogovore o bolezni, oziroma kako se je tebi dogajalo 20 let nazaj, pri 20-ih in zdaj? Bolezen je v bistvu še vedno tabuizirana. V tej družbi, potrošniški družbi, pogodbeni družbi pravzaprav, kjer je telo temelj identitete, kjer je potrebno biti ne samo zdrav, ne, ampak tudi učinkovit in po možnosti še lep, ne, zraven. Tukaj bolezen in tudi smrt, nima svojega prostora, nima kaj iskati. V bistvu, če govorimo o bolezni, mogoče ne moramo dati vse bolezni v isti koš. Ne? So določene bolezni, ki so bolj tabuizirane in nekatere, ki so manj. Ne? Recimo, če imaš ti teniški komovc, izpade še malo dober, ne? Ker si ti sposoben igrati tenis, ker imaš denar za tenis, ne? Ali pa če imaš meniskus od smučanja, ne? Je čist nekaj drugega, kot kar, če si ti recimo, da imaš duševno bolezen. Ne, ki je visoko rangirana, stigmatizirana in se ljudje po vseh raziskavah, menda celo na vrhu bolezni, tabuiziranih, ne upajo, ne želijo izpostaviti zaradi različnih vzrokov. In rak, mogoče ni toliko, ne, ampak še vseeno je tudi rak med temi, ki je stigmatiziran. Ne. Zdaj, ki si rekla, prejle, rak ni smrt. Ne. Rak ni smrt vedno. Ne. In v bistvu se je naredila krivica raku, pravzaprav, ker so vse bolezni, ki jih je ogromno, ne, pod neko isto marelo besede rak, ne, in vse prekrite s to grozo smrti, je pa velika razlika, ki svetlobna leta so med, ne vem, bazalno celičnim karcinomom ali pa tudi konc koncev karcinomom ščitnice ali pa kakšnimi težjimi zahtevnimi oblikami raka. Ne. Vse pa prekriva ta groza smrti. Ne. In rak ni smrt, to me spomnil zdaj na, ko sem jaz bolela pri 20-ih, takrat še ni bilo interneta in vseh teh medijev, ne, po katerih zdaj dobivamo informacije, in sem šla v konzorci, ne, mal iskati eno knjigo, da bom jaz se mal poučila, ker sem hotela vedeti vse. Ne. In je bila tam prodajalka, sem rekla, jaz sem zbolela, imam hočke, no vse sem jih razložila. Ona je tako gledala, skratka limfom, rada bi vedela vse o raku. Je rekla, tukaj imamo eno knjigo, je potegnila dol z police, taka bela knjiga z velikim rdečim napisom. Je rekla, sam tole imamo rak in smrt, ne. Pa jaz tako pogledam. Pa se ne piše, rak ni smrt, ne. Preka, joj, prostite, ne. Rak ni smrt, ne. In mi je dala
Skratka, gre za tabu. Je pa tako, kako v bistvu moje gledanje na vse skupaj, ne, jaz s tem nekim časovnim odmikom, se pravi, jaz sem doživela raka že v svoji družini zgodaj, ne, mama je zbolela za rakom, ko sem bila stara 11, pravzaprav umrla, ker je bila stara 14, jaz sem drugi zbolela, ko sem bila, oziroma prvi zbolela, ko sem bila stara 20. In takrat, ko sem bila mlajša, ne, sem v bistvu sprejela to vlogo, ki jo je določila družba in v bistvu tabu, pravzaprav, ki jo je usila tudi družina, ne samo družba. Ne. Ker namreč takrat se o raku ni govoril. Ne, ne samo na splošno, predvsem ne doma. Ne. In mami je bila ta resnica prikrita. In v bistvu na ta način se je vzela ne samo pravica do resnice, do bolezni, do smrti, v bistvu praktično so jo vzeli njeno identiteto. Ne? In vse skupaj je bilo zavito v neko tišino, ne? v neko sprenevedanje in jaz sem takrat to vlogo sprejela, jaz sem bila 11, 14 let stara. Ne? Me pa to grozno obremenjevalo potem skozi leta, strašno. To je bila blazna teža, ki mi je visela za vratom. Ne? In potem, ko sem se sama soočila pred 20 s tem Hodgkinom, ne, je bilo v bistvu moja prva stvar, ki sem želela narediti, je, da presežem to tabuiziranost, da presežem te normative družbe, družine, prepovedi in povem vsem vse. Tudi v knjigarni, prodajalki. Vsem vse. Ne. In jaz mislim, da je to, v bistvu ne bom rekla, da je samo to, ampak to je ena izmed stvari, ki me je, v bistvu, da sem se jaz, da nisem klecljena, ne, pred tem tabujem, da me to pravzaprav rešil, ne, ker ko ti daš nekaj, ko ne držiš vase, ko daš ven, ko si iskren, pa je to lahko z besedo ali pa knjigo ali kakorkoli, a ne, in še zlasti, če na drugi strani nekdo, ki to sprejme, a ne, ki to ne zavrača, ne sankcionira, ne, je to v bistvu veliko odrešenje in te odreš velikih stisk in tesnob, za razliko od takrat, ko sem bila mlajša, ko sem to sprejela, to tišino in v bistvu, ki te poškoduje in ti v bistvu spremlja celo življenje. No. Zanimivo si omenila, Bronja, ne, si rekla, nisem klecnila, ne, nisem klecnila pred tem. Ko sem brala, ko berem vaše knjige, ne, kaj je skupni imenovalec, je točno to, da ste hrabra dekleta, ne, da ste pač, da ste, ne, upali ste si in se mi zdi, da ravno tu je težava. Suzana pa mi pove, če imam prav v tvoji, recimo, zgodbi, v zgodbi pisanja o istospolni ljubezni in o transseksualnosti, recimo že leta 2001 si napisala ime mi je Damjan, o Vesni, ki se je preimenovala v Damjana. In potem, kaj se pravzaprav doživlja, koliko enih obtoževanj, koliko enih nerazumevanj, tudi znotraj družine, ne, recimo, tudi konc koncev zlorab čustvenih in tako naprej. No, 20 let nazaj, ne, pa me zanima zdaj, ko zdaj, recimo, govoriš o, ne vem, istospolnosti, transseksualnosti, karkoli, skrat, kar je povezan z, recimo, s tudi LGBT sceno, če rečemo čist tako, ne, kot ozadje, ali je to še vedno tabu? Ne, zdaj v tem pišeš, to pravzaprav živiš, kako to občutiš? Je to še vedno, ne, ali smo se tukaj mogoče kaj odprli kot družba? Ja, zame to ni tabu in nikoli ni bil, ker je to pač moje življenje in ne samo moje življenje, ampak življenje mnogih drugih ljudi, lezbi, gejev, transpolnih, nebinarnih oseb, kakorkoli, ne, se pa seveda zavedamo, da imajo okolje in ljudje različne poglede na nas, ne. Tako da jaz pravzaprav ne razmišljam, kadar pišem, aha, napisala bo en roman o lezbikah, da se bo videlo, kako to je. Ne? Ampak pišem pač, izhajam iz tega, kar jaz poznam, kar bi jaz rada brala in kar se mi zdi, da je absolutno premalo tega v naši družbi. Recimo tako kot romano Pontonski most, jaz bi zelo težko rekla, kaj točno je tu tabu. Mislim, da ima lahko vsak svojega. Eno je mogoče lezbična ljubezen, za nekoga je to lezbični seks ali celo vsakdanje življenje lezbik, ker imamo tudi vsakdanje življenje, ne? Kot vsi drugi, ali so to, ne vem, droge.
Velika tema v tej knjigi zame je tesnoba, s tem tudi začnem. Ne, tesnoba, ja. Še nekaj, kar je pa v ozadju, ker pa samo jaz vem, da je tema, bom zdaj povedala, je pa samost. Ker ta junakinja je sama, ne, in tudi pač lezbika je lahko sama in je na nek drug način verjetno tudi sama. In tudi samost, samskost, ni nujno isto, ne, je tudi pri nas tabu, tako kot smo že slišali, ne, nekaj je narobe s tabo, ne, ali si čudak, ali te pa noben noče, ne. Najprej sem omenila, ne, o pogumu. Se mi zdi, da za vsakim tabujem je v resnici tako tam nekje skrit strah, ne. Sociologi govorijo o tem, da pač se tukaj na nek način zadejenemo ob svojo nevednost. Ne? O tem nekaj ne vem, oziroma tu se ne upam, ne zmorem opredeliti, recimo, ne? Ravno pri istospolnih ljubeznih vem, da veliko ljudi tega ne razume in zato jim je potem je strah. Ne? In moje vprašanje je, zdaj smo šle po teh temah, ki jih vi obravnavate. Ne vem, Erika, recimo, kaj je bilo tisto, kar ko si začela pisati, ne, knjigo, kaj je bilo tisto, kjer si pa ti čutila tabu pri sebi, ne, ali pa ta strah? Da pišemo nekaj. Recimo o tem tvojem prebolevanju oziroma... Jaz sem pisala v glavnem, sem pisala dosti knjiga, ampak v glavnem sem bila autobiografsko pisateljica in v zgodi v mojem, ko sem pisala v Slovenijo, enkrat sem koga užalila nenamenoma, sem mislila, da sem bila luška, pa je bil žaljen. In potem od takrat naprej sem rekla, da bom dobila, da bom vprašala ljudem, če, naprimer moje otroke, pa tako, če smem v takem načinu. In sem v glavnem sledila ta politika. V tisti knjige nisem, ker sem pisala o prijateljice, ki sem zgubila v tem času po Aleševi smrt in o en tak erotični avantura, ki sem imela potem. In to so, in te stvari, to je prvič, da sem pisala, ne negativna, ampak preveč pogumno, da nisem smela vprašati, da nisem vprašala. In to je bil čist druga etike, če smem to narediti. In zato sem počutila malo ta strah, ali pa to je bil druga politika, to je bila moja, a bom govorila o te stvari, brez dovoljenja, in zato sem vedela, da je bolj nevarno, kakor sem pisala prej. Ampak sem, na en stran sem morala in lahko gledaš tvoj samo interes kot pisateljica ali pa kot človek, ki mora prebolevati situacija in to lahko gledaš proti če užališ koga ali pa družba ali pa tako, to lahko tektaš, kaj je pomembno, kaj ni. Ampak sem nekaj v zadnjem času sem raziskovala in sem bila, da pravzaprav o tabuji, da če prodoriš v družbi, pa govoriš o tabu, to je prednost, that's a benefit for society, you're doing something for society. In jaz mislim, da to je res in sem imela, pravzaprav sem imela toliko odzivo od bralke in bralca, ampak ljudi, ki so, naprimer, najbolj pogosto, in se je presenetljivo, koliko ljudi so zgubili najbližji prijatelji po smrti. In so rekli, jaz sem mislila, da je samo jaz, da nekaj narobe z mano, ampak zdaj vidim, da to je nekak univerzalno, lahko rečemo. In to se počutim, to sem se bala, tisti bolj užaljanje ljudi, ali pa v takej majhni skupnici, da govorijo te stvari, pa tudi užaliti recimo svoji otroci, Aleševi starši, pa tako te stvari je bil bolj akutno, bom rekla, s to knjigo kot prej. No, ker tukaj se dotakne še ene zelo pomembne stvari, pa nekaj, kar sem že omenila, ta poguma, ne, ki je pogosto povezan, zdaj, govorimo o ženskih in tabujih, ne, s to žensko močjo, ki pravzaprav izvira iz naših teles, recimo ti zelo lepo napišeš, ne morem ne živeti. Tebe je telo dobesedno gnalo, da preživiš, verjetno tudi tebe, Bronja, ne? Čeprav je na vseh koncih, ne, si rekla, pod stalnim adrenalinom, telo je usihalo, nisi mogla jesti, karkoli, ampak kot da bi neka ta ženska, ne vem, v tebi želela preživeti. In seveda se ti zgodi, kot si rekla, ne, ta erotična epizoda z mlajšim moškim. In tu spet zdanemo v en hud tabu. Se mi zdi še vedno. V redu je, če ima 60 let moški 28-letnico. Ajde, ne mu bo, ne?
Da ima 50-letna ženska, 35-letnika, imamo velik problem. Zakaj? To je spet pridemo na patriarkalne vloge, ampak jaz mislim, da naprimer, če govorimo o starejše ženske, bolezen, ki je kao menopauza, pa tako smo čistihi o te stvari, ali pa o spolnosti starejše žensk, pa tako. In to sem ugotovila, ker moja vloga zdaj kot samska ženska, sem morala soočiti, da sem starejša, da sem spet samska, nisem bila samska, odkar sem bila 20, ne vem, v 20-ih letih, je čist druga pesem. In tisti tišino o tem. In jaz sem tudi brala dosti autobiografsko delo o ženske v menopauzi. In so to sam sebe, da oni so bolani, one so sprejeli tisti definicije, ki v glavnem družbo nastajo. In jaz sem tako proti temu, nisem bila pripravljena za tem. In vem, da ne bi tako soočila s temami, če ne bi... Poročene ženske so v tisti gnezdi družine, pa tako in v glavnem ni jim treba to pogledati. In jaz sem nenadoma sem gledala vse te stvari. Spolnost starejše žensk, kako smo, a smo, ker vsi te menopauzne, ženske v menopauzne autobiografijo piše, smo nevidne, ok. In to pa ne sprejemam, da jaz sem postala kao nevidna. In zato sem začela pobrskati po vsem tem. In mislim, da je zelo zanimivo. Jaz mislim, da ženske, recimo v tej leti med 40 pa 60, mogoče se najbolj močna, so najbolj močna. Ne rabimo več toliko moško kot prej. Prej smo rabili, če hočemo imeti otrok, moramo najdeti moškega. Zdaj pa ne rabimo v takem načinu. Mogoče smo profesionalni močne, mogoče smo bolj močne pri sebe, da nismo tako, da potrebujemo družba, da reče, o, si lušna, si dobra, si to. In zato smo pravzaprav najbolj mogoče nevarne in takrat moramo biti tihe pa nevidne. No, smrt je proces, ne, tako lepo zapišeš ob koncu knjige, smrt je treba presnoviti, pa naj traje še tako dolgo in kar je zapisano tu, je le pričevanje nekega umestnega smrt goltajočega bitja, ki prestaja ta proces, ki prestaja preobrazbo, ki je bilo ena stvar in postaja druga. No, še ena stvar, če že govorimo o skupnih imenovalcih, je zagotovo preobrazba, ne, mi da smo že govorili. Bronje, tudi skozi tvojo knjigo se točno čuti, kako pravzaprav se tista deklica, ki je zbolela in potem skozi vse ta leta, seveda se preobražam v istek, ne, 20 letne, jaz danes gledam, pri 20 letih sem se počutila žensko, danes vem, da sem bila deklica še na nek način. Ne. Ampak zanimivo, da pogovor, prej si rekla, ne, da je bilo vse zavito v tišino. In v enem od pogovorov z mano celo si rekla, da želela sem, da imam pravico, da me je strah. Ne, pravico do strahu. In se mi zdi, ne, da tudi pogovor o strahu, ne, kar tako opletamo, ja, veš, ful me skrbi tole, skrbi me to. Ampak, ali se res pogovarjamo o strahovih? Ne, koliko si dovolimo, zakaj nas je strah dovoliti strah? O resnih strahovih, mislim, o nekih brezveznih strahovih se pogovarjamo, ne, o resnih strahovih se pa ne pogovarjamo, ne. Ker danes je družba tega ne priznava, a ne? Ker ti, tebe ne sme biti strah, ker to ti, ne vem, če te je strah, potem imunski sistem ne bo dobro funkcioniral, če si recimo bolan, ne? Ne boš se pozdravila, če te je strah. Moraš biti pozitiven, ne? Danes je teror pozitivnosti. To moraš biti pozitiven, moraš biti močen, moraš biti se boriti, ne? Moraš se boriti, ne? In tukaj, v bistvu, ko rečeš strah, ti skočijo na usta, ne? Ne, samo to ne in ti zaprejo usta, zameglijo misli in pravzaprav se je meni to dogajalo predvsem takrat soočanju s Hočkinom, a ne?
ker jasno, mislim, koga pa ne bi bilo strah, lepo, lepo te prosim, koga ne bi bilo strah, če ti rečejo, raka imaš. Mislim, to, to je najbolj, najbolj naraven odziv, ne? In v bistvu v današnji družbi ne samo, da ne pustimo strahu, ampak ne pustimo nobenega negativnega čustva. To, tem, se, re, že reče se jim negativna čustva, ne? In to so zamolčana čustva, ne? Ker danes je samo to, kar je pozitivno, je tist, kar drajva svet naprej. Ne? Ampak paradoks je pa v tem, da je efekt ravno nasproten, a ne? Če mi tiščimo v sebi ta, ta strah, če ga ne živimo, ne povemo, ostaja, ostaja v nas. A ne? In men, men osebno, se mogoče smo ljudje, mislim, ne mogoče, sigurno smo ljudje različni, ampak meni je najbolj pomagalo, da mi je nekdo dovolil strah. Ni jih bilo veliko, a ne? Ki so rekli, razumem, da te je strah, da lahko tudi umreš, ko sem rekla, strah me je, da bom umrla. A ne? Tak je bil moj fant, takrat Urban, star je bil 18 let, popolnoma ne vem, čist impulzivno, on je, on je odreagiral na ta način, ali pa moja zdravnica. No? To sta bila edina dva, ki sta mi dopustila, da sem, kar v tistem trenutku sem. In ko je bil, ko sem jaz rekla, strah me, da bom umrla, da kemoterapije ne bodo prijele, da me bo zmlelo obsevanje, ne? So rekli, razumemo, razumemo, da te je strah, tudi nas bi bilo strah. Ne? In ko je bil ta strah sprejet na drugi strani, je šel od mene, se je razpršil. In še nekaj je, ne? To priznavanje strahu zame jaz ga nikoli nisem gledala kot predajo, a ne? Ali pa kot, kot poraz. V bistvu ravno obratno, to priznavanje je meni prineslo neskončen mir. In enako ljudje marsikdaj ne priznajo svoje bolezni, ne? Se borijo proti svoje bolezni. Ne, nimam raka, ne? Kakorkoli zanikajo. Ne? In to zanikanje je v bistvu ravno tako vodi, jaz mislim, prej v tesnobo, kot v karkoli drugega, ker v bistvu zdravljenje se začne s sprejemanjem, ne? Da ti sprejmeš, udomačiš in ko je bo rak enkrat moj, ne? Moj se v bistvu tisto, kar, kar je tvoje, se dosti manj bojiš. Ne? In tako, kot je rekla Erika prej, kako se smrt odriva z roba, na rob družbe. Ne? V bistvu tisto, kar je nepoznano, tisto, kar je tuje, kar je odmakneno za zidove bolnic, za domov za ostarele, tistega nas je najbolj strah. Ne? Tako da ja, no to v bistvu ljudje, pa, pa sem o tem ogromno govorila, tudi napisala pač v knjigi, ampak pravzaprav ne vem, koliko ljudi se tega, mislim, zares pravzaprav dotakne, mogoče res samo tistih, ki so bili v tej situaciji, ne, in mi pišejo, da se prav zaradi, najbolj skoraj, da zaradi teh besed počutijo manj sami. No, tako zapišeš, težko poslušam te stavke brez vsebine. Vem, da me hočejo tolažiti, ampak kaj pomenijo te besede brez pomena? Kaj pomeni biti močan? Kaj je sploh to? In kaj bo, če jaz te njihove moči nimam dovolj? Mar tudi to, da se bojim, pomeni, da sem brez moči. Se ne bom pozdravila, če me je včasih strah. Vem, da mi hočejo dobro, vem pa tudi, da te tolažbe slišim le zato, ker nimajo poguma, da bi povedali pravo resnico. Ker s pravo resnico se pogovor zaplete. Točno to, o čemer smo zdaj govorili. Suzana, jaz si predstavljam, pa me zanima, če imam prav, glede na to, ko te berem, je ena taka popolna, prej si rekla, zame to ni tabu, ker to živim. Govoriva zdaj o istospolni ljubezni, o lezbikah, o tem vsakdanjem lezbičnem življenju. Pa vendar, verjetno si rabila nekaj časa, da si se sama sabo zmenila, kje si. Če, kaj je bilo recimo v tem procesu od ne spraviti, sprejeti, recimo kot sprejeti bolezen, sprejeti smrt, sprejeti svojo, svoje notranje občutanje, kako čutim do sveta, koga ljubim, koga želim imeti v svojem intimnem prostoru, posteli, kjerkoli, do tega, da si o tem spregovorila, javno, s knjigo, zapisala, iskreno, brez mask.
Kakšen je ta proces oziroma kje so bili znotraj tega tvoji lastni tabuji? Najprej bi moče samo menila, da to, kar me pravzaprav govorimo, niso čist tabuji. Ne? Tabuji so tudi še nekaj drugega, recimo tabu incesta, kar je v družbi pomembno, kar je tudi varovalo. Ne? To, kar mi govorimo, so moje bolj neke stvari, ki jih nek družbeni molk zauzema vedno znova. Ne? Drugač pa ja, seveda, to je bil tudi zame proces, ker tudi jaz sem bila rojena v tem svetu, ki je heteroseksističen in patriarhalen, ne? In na vse sili v iste okvire in tako seveda zveš, še posebej kot ženska, če ne greš po tej poti, boš nič vredna. Ne? In to je seveda dosti krat težko, sploh, ko si najstnik, se ne želiš biti tako zelo drugačen. Ne? Hočeš biti tudi v družbi, hočeš biti občudovan in tako naprej. Ne? Je pa to proces, in na katerem je treba sprejeti kup zavestnih odločitev z vsemi riziki in tako naprej, sploh seveda z javnim izpostavljanjem, ampak ne bom šla v aktivizem, ker se mi v tem trenutku ne zdi toliko zelo pomembno, ampak kar se tiče umetniškega ustvarjanja, zame je osnova, da ne lažeš. In se mi zdi, da če nisi iskrena samo sabo, da ne moreš vredu pisati, tako kot jaz berem kakšne stvari in čutim, da avtor, avtorica ni zares zraven. Ne? Mislim, ne glede na to, ali gre za njegovo ali za njeno zgodbo. In krati je to bila je čudovita priložnost, da poveš nekaj na en drug način ali pa kar je drugače mogoče težko povedati ali pa bi, ampak ja, sprejemanje se seveda začne pri sebi. In meni je tu zelo veliko pomagalo tudi zato, ker sem bila na nek način upornica, jaz sem bila pankerica in si nekako takrat tako trmast in vajen, da zgledaš, kot da bojo ljudje rekli, koliko si grda, ne? Pa rečeš, ja, to hočem, ne. Te le opazili, ne? Ja, in to stališče mi je nekako pomagalo, da sem šla tudi skozi vse drugo, kot ti rečejo, a ne, mislim, a si res feministka, a si res lezbika, a te ni škoda, ali gore ali dol. In mislim, slišiš svašta, ampak z leti postaneš, jaz sem postala zelo imuna na to, ne, in tudi ko berem kaj, ne vem, ta nasprotovanja proti LGBT, ne, berem to kot njihove simptome, ne, to z mano nima nič več, ne, in nikoli ni imelo, jaz imam drugo delo, ne. Tvoja Jana, ne, tvoja junakinja v Pontonskem mostu, pravzaprav ima, prej si rekla, samo sabo v tej samosti, ne, se prav veliko pogovarja, istak ima eksistenčne in eksistencialne vprašanja, vsi jih imamo v nekem obdobju, ampak zanimivo pri njej je točno to, kar si zdaj rekla, ne, v bistvu upor, ki ni dovoljen. Ne. Na nek način se moraš dovoljci upor. In zdaj, prej si rekla, ne, da pravzaprav govorimo o čemer ne govorimo, česar se drži molk, bolezni, smrti, istospolnih ljubezni. Ne spregovorimo. In moja vprašanje, takoj, ko spregovorimo, ali je tabu še tabu? Če, ne? Ker mi se zdaj pogovarjamo čist prosto v najbolj neprijetnih stvareh, recimo smrt. Se ni prijetno, se ni se fino soočati, da še zlastno, ne, kaj šele, ne, veliko ljudi veliko bolj skrbi smrt njegovega bližnega, ljubega, kot lastna smrt. Jaz se ogromno pogovarjam na hospic kafeju z ljudmi, ki se ne bojijo smrti, bojijo se umiranja. Ne? In ko začnemo v teh stvareh se pogovarjati, teža, kot si prej rekla, teža odvzamemo. No in moje vprašanje je, recimo še vedno zate, Suzana, rekla si upornica, ne? Je to, da pišeš o tem, o čemer ne želimo veliko govoriti, ali pa vsaj en del družbe, je to tvoj upor? In takoj, ko je upora, je tabu sploh še živ? Ne, to je moje ustvarjanje. Jaz sem ustvarjalka po naravi in sem zmer želela biti in seveda je vse to zraven, ne? Kakšen ustvarjalec, ustvarjalka boš. Ves moj background, kaj sem študirala, kaj sem doživela, vse to, ker pisanje lahko tudi ni upor, lahko je to čisti konformizem, ne? Mislim, tudi to je možno. Ne? Ampak pri tebi ni? Ne, mislim, da ne. Včasih je, no. Včasih se me zaskrbi. Ampak jaz sebe merim z modre lase, drugimi mislim, vatli. Prosti sem te prekinila. Ja. Drugač pa ja, glede Jana, ja, ona se znajde v enem hipu, ko je sama, ko je njena bivša partnerka
nazdravljeno in ona se zdaj mora samo soočiti s svojim življenjem, pa še tesnobo ima in ve, da mora ene stvari končati in začeti iti naprej. In v tem hipu so za njo najpomembnejše stvari, kaj bo naredila svojo fakulteto in kako bo dovolj zaslužila za dostojno življenje. No, tukaj se pa spet odpira še ena čisto nova, ne, zdaj si odprla, ne, vdova, je v enem od pomenov vdove je obubožana. Ne. To me je, oziroma... Sanskritna beseda je for destitute, ki ni lik iste kot obubožena, ki je bil mal najtežja beseda, ta destitute prevest, ker v angleščini je tudi spiritualna revščina in v slovenščini ta spiritualna je mal manj prisotna, ampak sem se odločila, ker to je arkaična beseda in ker je resnica, da usoda vdova v vse obdobje je odvisna v ekonomskem stanju, sem rekla, ok, dajmo tisti bolj beseda, ki nima tisti spiritualne dimenzije. Ampak jaz sem hitro hodila povedati, da sem googlala danes beseda tabu, kaj pomeni. Ja. To je relativno nova beseda v zahodni družbi, to je Captain Kirk, je to iz Tongo. In ta beseda, ne vem, če je 17. ali pa 18. stoletja in pomeni prepoved in izločenost, da je set apart. In sem malo zezala, sem rekla, aha, kaj smo... Pred 17. stoletja kakšne besede smo uporabljali namesto tabu, ki to je relativno nova beseda. In moja najemnika je rekla, ja, greh. Ampak ja, je res, da kar mi govorimo, mogoče ni lik tabu, seveda, ker je prisotna v družbi, ni, ampak je vedno tišina zraven in da govorimo o tisti tabuji ali pa nis... To si grehi, ampak potem to, potem zame, čeprav ti si dobro rekla, da moč, da biti tudi nemočna je tabuzirana, kao. Ampak jaz tisti govor, da sem govorila, to mi je dala moč, ko sem bila tiha, 9 mesec po Aleševi smrti, vsi govorili to pa ono pa tako, in jaz sem bila nekako v sredini, ampak sem bila tiha, nisem imela glasu in ko sem končno pisala v sobotni prilogi, pa je to bil tak feeling, da sem spet močna, da spet imam glas, da spet nisem čisto... In tudi, da pa sem prej čutila tisti kaos vame pa v svet in potem vse. Enkrat, ko sem vzela glas, sem se počutila bolj mirna in bolj, ok, lahko grem naprej. In to je zanimiva stvar. Tudi je ena gospa, ki je, piše autobiografsko, je rekla, ja, ženske so tisti, ki pišejo resnično pa memoristično. Pa sebe. To. Zakaj bi moški, če človek ima moč, resnica ni zelo koristna. In nekaj tudi se strinjam. Tisti, ki so malo marginalizirani ali pa niso, ali pa so nevidni zaradi družbe, oni imajo največ prednost pa razlog govoriti javno, glasno. Zanimiva, ne, teza, da ženske bolj resnično pišejo zato, da dobivajo to moč nazaj, ki jim jo patriarhalna družba jemlje. Zdaj spet tako, ne, vzamejo nam lahko samo tisto, kar jim damo, a ne, in vem, da date očitno. Bronja, Kaj pa tvoji dvomi pri pisanju? Ne? V bistvu si na nek način povedala ogromno o sebi, svoje lastni intimni. Kaj pa je najbolj intimno? Kaj je še bolj intimno od tega, da povemo, česa nas je strah v resnici? Ne? Če ravno vsi delimo strahove. Ne? In kot si prej rekla, razpršijo se, ko v njih spregovorimo. Kaj je bilo tisto, kar si pa ti recimo razmišljala, kjer si imela mogoče ti samo cenzuro, če si jo imela kaj? Ja, jaz sem na srečo tako ne samo zavestna, ne, da sem pač mislila, da knjige nihče ne bo izdal. A ne. Kaj šele bralo, kupilo je 20.000 ljudi? Ja, kaj šele bral, tako da se v bistvu s tem med pisanjem, ne, kaj si bo kdo mislil, sploh nisem ukvarjala, ne, ker sem mislila, da bo domet mojega pisanja, moje dva otroka, pa še kakšen sorodnik, ne, ki mi je naklonjen. Ne. No, ko se pa, in tako, torej, pisanje popolnoma brez cenzure, brez filtrov in poskušala sem res biti, kolikor se da, pač
zdaj zelo, zelo izrabljena beseda, ampak brutalno iskrena, kar ni tako enostavno, ne, kar je treba, kar tudi sam sebe velikrat slepiš. Ne. Potem, no, ko pa se je baletrina odločila, pač, da bo knjigo izdala, mi je bil pa glaven pravzaprav pomislek, najbolj me je zaskrbil, kaj bo rekel oče, ne? Ker z očetom sva imela kar zelo, tako milo rečeno, kompleksen odnos, ne, in tako, da sem v bistvu od njega želela dobiti zeleno luč in sem tudi šla k njemu, sicer roman sem mu že dala prej prebrati, ampak potem sem rekla, glej, zdaj boš ti glavna zvezda, roman bo izdan, a ne, dvakrat pogoltno slino, ne bom povedala točno, kaj je rekel, ampak skratka, da ga briga, kaj si bodo drugi mislili o njem, briga je zelo tako lepo. In da ne roman kar izdam in pa če še kaj napišem. Tako da to, s tem je padla neka taka največja skrb pravzaprav, ne, o drugih, se pravi, ker pišem, jaz pišem, se pravi, resnic je več, ne, oziroma vsak ima svojo resnico, ne, in to je zdaj težko presojati, ne, ampak o drugih, ker jaz nisem spreminjala tudi imen, ne, v knjigi, pač vse je, ne, teta Anita, stric Franci, ta Francka, Stanko in tako naprej, to vse je isto, ne, v resnici nisem veliko razmišljala, predvsem iz razloga, ker se mi je zdel, da ni nič kaj tacka napisanega, kar bi lahko koga prizadel. Tako sem si jaz mislila, ne. Šla sem še malo čez, a bi bilo kaj tacka, ne, se mi zdi, ne, in nisem nič popravljala, v bistvu nič korigirala, ven metala, ne. Dočim pa potem pa se je zgodil, da je ljudi, zlasti moje bližnje, ta roman tudi prizadel, a ne? Kar je prizadel v bistvu tudi mene, predvsem zato, ker sem mogoče jaz tukaj kiksljena, ne? Ker bi mogoče, ne vem, mogla vprašati, čeprav, ko vprašaš, potem ni več isto. Ne? Ne? Izkušnja je v bistvu zelo subjektivna reč, ne? Resnica tudi, ne? In no, skratka, roman je izšel tak, kot je bil napisan in pač ne glede na vse ni žal, zato jaz sem se tudi pogovorila potem z ostalimi, a ne. In pa se je prisililo, da ste se pogovarjali o stvareh, ki niso prijetne? Ja, in ne vem, no, upam, da kakšnih hujših zamer ni, ne, je pa vedno tako, ko presegaš, zdaj, a so to tabuji ali niso tabuji, ampak ko presegaš neke okvire, ki jih zavezuje neka molčečnost, ne, mi smo imeli recimo tudi v okviru družine je bil tabu naš staroče Lojze, ne, o katerem se ni govoril, ne, jaz mu pa pač namenjam en del knjige in tudi v bistvu poglavje na koncu in celo obiščen ga, ne, ker njega se ne znam, da se ne govori, mislim, ne, da se ga ne znam obiskuje, da se ga ne vidi, o njem se ne črhne, ne. Skratka, s tem preseganjem gotovo zadevaš ob neke ostre robove, ne, ampak jaz bi to naredila še kdaj, ne. Ja. Ledej. Mogoče preden zaključimo pogovor. Še ena stvar, prej omenila Bronja, duševne bolezni. Tvoj roman Narrenhaus na vrhu je mene pravzaprav pretresel ravni z tega, ne, kako odrivamo določene ljudi, ki ne pašejo v naš, bom rekla, naše okolje oziroma tisto, kar mi še lahko razumemo. Ne? Recimo ona zapiše, Rijana zase, najbrž zdaj popustljivo in naklonjeno razmišljate, da ta mlada ženska, 25-ih štejem, že ni mogla narediti nič tako groznega, nikogar ni ubila in skrila njegovega trupla, da bi zdaj morala pisati cel roman. O, verjemite, tale mlada ženska je naredila prav vse to. Ne? To se pravi, smo se že tega dotaknili, ne? Da če nečesa ne razumemo, da če nekaj težko sprejmemo, raje vidimo, da to ne obstaja.
potem nas pa življenje udari in da lekcijo takšno ali drugačno. Suzana, česa te recimo zdaj po vsem tem neki življenjski poti, pisanju v tem, soočanju z vsem, kar je bilo lepega, manj lepega, prijetnega, čustev, ki niso vedno samo prijetna, česa te še strah? Kaj je tvoj osebni, če zdaj govorimo o povzavi tabuja pa strahu še? Ja, zdaj je že moja družina spregovorila skozi mojo glavo in pravi, ne povedati vsega, ker si bo škodo delala. Strah me je po moje čist običajnih stvari, včasih samote, včasih tega, da se bo moj svet zožil, da ne bom več spoznavala novih ljudi, da bom se manj potovala. Strah me je staranja, ker ne vem, kako se bom starala kot lezbika. Te izkušnje nima noben okoli mene. Ne. Nas je ena generacija, ki gre prva v to. Ne. Ne vem, strah me je včasih, da ne bom več nič dobrega napisala, ampak pa si rečem, prav pa pač ne bom. Ne. Bom delala druge stvari. Da ne bom ljubljena, tega me je strah že od otroštva. No, je glas. Ja, tako da, ne vem. Strahov je veliko, ne? Bronja, podobno vprašanje. Dva raka si se zmenila z njima, da sta šla. Otroci rastejo, krisnika si dobila. Skratka, lepe zgodbe povezane, tudi veliko lepih zgodb v tvojem življenju. Ampak kaj pa ti skir, pa, ne vem, tebe zastriže še in mogoče niti ne želiš tako o tem razmišljati? Ja, z mano je pa tako, ne, da v bistvu se je izkazal skozi moje življenje, da tiste stvari, ki sem se jih najbolj bala, ne, torej, ko sem rodila, dva otroka imam, ne, sem se najbolj bala, da bi se zgodba ponovila, ne, torej, da bi zbolela sama in da bi... da se ne bi dobro išlo in da bi Katjuša in Matija ostala sama na bregu, tako kot sva midva z Rokom ostala. Ne, to je bil moj globoko zakoreninjen strah. Ne. In sem mislila, da tega v bistvu ne bi prenesla, ne, če bi se kaj tacega zgodil. Ne. Ampak se je zgodil, ne, in zgodil se je v bistvu ravno v času, ko je bila Katjuša toliko stara kot jaz, ko sem zgubila mami. Se pravi, Katjuša je bila stara 14, to je bilo tik pred valeto, ko jaz več nisem mogla z mami po svojo obleko na valeto. A ne. In ne samo to, ne, dobila sem adenokarcinom, ki ga je imela tudi mami, ne, mami na želodcu, jaz na trebušni slinavki. Diagnoza, ki ni fajn, ne, ampak zgodilo se je in ne prvič, ne, v mojem življenju, ne, da je v bistvu, ko misliš o tem, kako nekaj nečesa ne bi prinesel, ko imaš te globoke strahove, ko se to v resnici zgodi, ko se uresničijo, se z njimi soočiš in greš naprej dosti lažje, kot si se prej bal. In točno to je bilo tudi s to mojo boleznjo, ko mi je rekel moj zdravnik, ja, je bilo je maligno, ven smo dali to uno, drugo, tretje, ok, jaz sem sam vprašala, dobro, kakšno imam prognozo, ok, 40-70% v redu, kdaj bom iz bolnice, in smo že urejali naprej, kdaj bom šla lahko v trgovino s Katjušo po obleko, skratka, gledala naprej, kdaj bom šla na te promocije svoje knjige. In tist strah, ki mi je bremenil leta, je v bistvu kar nekako sprhnil. In taka je moja izkušnja s strahom, ko ga čakaš je grozen, ko pride, pa ni več toliko. Se, Erika, veš, da te bom podobno vprašala, ne? Vem, ker zdaj si že razmišljala. Ne. Prej si rekla, ne, tudi ta samskost, ne, samskost življenja. Ne, v bistvu je zanimivo, da vsi nekako v tej samosti veliko razmišljamo, ne, oziroma pač nihče se je ne želi, ne, ker to kako boš sam, pa se ni bistvo, da smo sami, bistvo je, da smo z nekom povezani. Erika, šla si čez... Ja, in zdaj ne bom govorila o stvari, ki bi lahko me rušili in sigurno jih je stvari, ampak zakaj bi, to je malo morbidno. In zdaj sem v fazi, da sem prišla skozi, da sem preživela in
pač uživam v tem, uživam svojo moč včasih, naprimer v naši COVID časi sem rekla, da imam isti strategijo za, za tisti naši časi, zdaj kot sem imela lik po Aleševi smrt. Skrbi zase, ne razmišljaj preveč naprej in naredi, kar je lepo, kar lahko je lepo, če pisanje je lepo, če biti z otroci je lepo, če uživaš, ne vem, v kuhanju pa to je lepo, potem to narediš. In te veščine, bom rekla, preživetja in najde tudi v najbolj temni časi, kaj je lepo. Potem jaz bom s tem končala, ne bom šla, kaj bi lahko še hujši. Meni je to zelo všeč, zato ker si mi v bistvu na nek način ponudila roko za en tak lep zaključek današnjega pogovora. Tabuji so včasih točno zato, se mi zdi, ali pa mogoče celo strahovi, če zelo lahko enačimo, zato, da se z njimi spopademo in tako kot je rekli, ko ste pravzaprav vse tri rekli, ne, ko jih enkrat zagrabimo za roge, jih držimo, ne, oni več nas. Enostavno, ne, če ti nekoga primeš, potem pa sej pa spustiš, pa greš naprej in zmoremo po moje veliko več, kot mislimo. Vetri ste vse dokaz za to. Vi, dragi gledalci in gledalke, pa seveda, knjige so zato, kot je rekla Erika, ker z njimi lepo. Vem, da tisti, ki gledate e-knjižni sejem, točno veste, da je tako. Hvala lepa za pozornost in hvala lepa vsem trem za knjige, za pogum, pa verjamem, da kmalo spet na okrog knjig. Hvala lepa. Hvala. Hvala.